Ampak ne bo vlada še tako dolg za zaprtimi vrati, težave ostajajo. Recimo petkovi protesti. Dajmo pogled, kako je bilo v Ljubljani minuli petek. Shod se je začel s prehodom po ulicah v središču Ljubljane. Čakaj, malo sem zmeden. Zdaj sem vprašanje, kdo je protestiral ta petek? Zdaj, koles nimajo, se pravi, to niso Jenulovi petkovi kolesari. Nimajo traktorjev, se pravi, niso kmetje. Jaz sem zmeden, oziroma če citiram premijeja, zafrustriran. Se mi vidi, ne? Kaj so zahtevali te ljudje? Ja, zahtevamo pač tako, kot prav Pavle, više pokojnine, ker mi smo 40 let delali, ne? Je pa kar naenkrat je denarja zmanjkalo, pa Madonna. Ja, sem gospod. Vaš Pavle Rupar je tudi rekel, da bi odredil obvezen pregled mednožja. A tu pa z veseljem, čuno pa z veseljem pokažem, ja? Se pravi, to so bili upokojenci, če sem jaz kaj razbral. Sam, a se oni ne zberejo ponovat prvega v mestu, ker to je bilo 31.3. Verjetno so tokrat zbrali drug datum, ker protest na 1. april... Kakorkoli, očitno so dobro slišali, kaj pravi Pavel Rupar, nekdani poslanec SDS, nekdani tržiški župan in bodoči upokojenec. In kaj še pravi Pavel? Smo vabili predsednika vlade dr. Roberta Goloba, ministra... Nike Kovač nismo vabili zaradi moje varnosti. Pavel Rupar, moža deslega, to je za na... Jaz bi ga na posterju imel v sobi, ne bi imel. Boji se Nike Kovač, zakaj pa, bomo vsi skupaj rekli. Strup je v malih flaškah, Pavel pa baje vse spije. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.